Lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. Po kranjskogorski občini se vrstijo zbori občanov. V torek je bil prvi zbor in sicer v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani. V lanskem letu na brzino, mogoče če preletim zadeve, ki so res bile take v sami gradnji, sami ste videli pločnik na Dovje, Gobelo, cesto mimo pokopališča do Lipa, ob tem novo asfaltirana, urejena pot do Vešc, obnovljene Vešce, Mrliške, tudi do pokopališča. Delali smo tudi na umiritvi prometa v Vrata, v dolini Vrat, tudi ta most, ki je bil odnešen na samem Peričniku za prehod z levega na desnega breg, smo se aktivno vključili v dogovore z Triglavskim narodnim parkom. Jaz sem jim tudi ponudil sofinanciranje občine, v bistvu 100% v višini 100.000 evrov izgradnje viseče brvi. Uredili smo v domu Jakoba Aljaža skupaj z agrarno skupnostjo, s katero tudi izredno dobro sodelujemo, pa s kulturnim društvom, ta preddverje, WC-je, nove kabine in tam nekako zadevo lepo zaključili. V Topolinu smo postavili nov tak sodoben objekt, če ste videli, ki se dobro vklaplja v prostor, vsaj za moje oči, zdaj vsake oči imajo pa svojega malarja. Nasprot Topolina smo uredili ta travnik, tle se moram zahvaliti komunali in vsem, ki so to zadevo tudi s čutom uredili. V Radovni smo urejali samo projekte, ker v naslednjem letu in v letošnjem letu konec leta naj bi dobili sredstva iz naslova 11. člena TNP in tam nam po zdajšnjih obljubah država namenja od milijona pa pol 13%, to znese od 130 do 180 tisoč evrov, odvisno bojo namenili milijon pa pol na leto, je pa to za sanacijo oziroma za dele v Triglavskem parku, se pravi, drugi let bomo uredili cesto Pocarjeve domačije do vrha Bičkovega klanca. Pomagali smo pri nakupu snežnih topov za smučišče v Mojstrani v višini 20.000 evrov. Topovi so že nabavljeni. Ponosni smo tudi, da smo lansko leto spet nekaj kozolcev urejali, tlele na Dovškem polju, pa tle na Mojstranskem polju. Se mi zdi, da zgleda zadeva precej boljša kot pred 3-4 leti, ki je bilo vse kovile pa grablje. Urejali smo tudi projekte, idejne zasnove za kolesarsko pot ob tej obvoznici vstopenega mostu spodaj pri Topolinu do Žičance. Jaz upam, da se ta zadeva realizira. Smo zdaj v fazi dogovarjanja in odkupov in tukaj pod Ježo naj bi se naredila kolesarska iz Mojstrane ven do mosta in pol naprej. Tudi dogovarjamo se z lastnikom, da bi v prihodnosti odkupili zemljišče na Mlakah in da bi ta najbolj zahteven del kolesarske proge, ki gre zdaj izredno strmo navzgor, se povzpne in je zelo zahteven, da bi ga v bistvu anulirali, da bi bila kolesarska povezava bolj prijazna Jesenice, Kranjska Gora. Sami ste videli, da v bistvu, oziroma verjetno ste tudi prebrali, saj sem uspel po moje strani na Limane, da smo odkupili opremo v Katri na Dovjem in Katro bomo zdaj tudi oddali. Katra je lepo opremljena za gostinstvo, razpis bo šel zdaj ven in upajmo, da bo ta bodoči najemnik tudi zaživel z vasjo Dovje. V Ratah smo skupaj z Zveze borcev za vrednote narodno-osvobodilne borbe
in Lipom Bled uredili oziroma urejamo zdaj majčkeno pred izgradnjo je nov most proti temu domu bratov Mlakar, gozdno cesto. Belca-Epca smo pač sami vidite, da smo začeli s to pač obvozno cesto. Pa na dolje smo pomagali pri gasilskem vozilu, uredili smo mrliške vešce in še cel kup majhnih stvari. Žal nismo mogli pristopiti v gradnjo vrtca, ker nismo dobili gradbenega dovoljenja, pač bo pa to v letu 2020. V sredo so se zbrali v Ljudskem domu v Kranjski Gori. Če grem majčkeno na naše vizije, naše dokončane zadeve, bi mogoče preletel iz 2019, kaj smo naredili, kaj bomo naredili v naslednjih letih oziroma v letu 2020, bi mogoče pač opozoril na zadevo, da je bilo v Kranjski Gori precej investicij v prejšnjih letih in v predlanskem in da smo lansko kljub vsemu še zmeraj, kljub temu, da smo glavnino financ lansirali v Vas Dovje, kjer smo obnavljali center, poti, pločnike, da smo kljub temu še kar nekaj v Kranjski Gori tudi postorili. Naprimer v Logu smo uredili ta letošnjem letu, v začetku leta, smetišče Ruše, s katerega je ratal čudovit igrišče za golf. Obenem se je tudi uredila ta povezovalna potka oziroma pešpot Kranjska Gora, Gozd Martuljk, brežina Pišence, ki je bila sanirana pred parimi dnevi dokončno in ki v bistvu skupaj z državo, ki je delno sofinancirala projekt, tudi pomeni varnost za te občane nizvodno od Save v smeri Loga. V letošnjem letu smo tudi sanirali sanitaren del vrtca Kranjska Gora v višini 50.000 evrov, je bila kar lepa investicija, tako da naši otroci v bistvu imajo res nove in tudi seveda učiteljice, vzgojiteljice, sodobne sanitarije in dele, se pravi prostore v sanitarnem bloku. Asfaltirali smo Kosmovo ulico in del ulico v Gasilski. Urejamo kanalizacijo meteorno in seveda tudi javno razsvetljavo na Smelinju. To je del, kjer je še zmeraj bilo nekaj objektov nepriklopljenih na javno kanalizacijo oziroma so bili pač po navodilih prejšnjega upravljalca kanalizacije priklopljeni na meteorno kanalizacijo, ko pa vemo, da gre to v bistvu direktno v naše vodotoke, v Pišenco in Savo. Tako da tukaj moram omeniti, da se nadaljuje sanacija tega našega žalostne zgodbe z imenom koncesija in kanalizacija Kranjska Gora. Naj omenim, lansko leto so bile volitve, nismo imeli oziroma zbora občanov in smo v lanskem letu priklopili v letu 2018 smo priklopili komplet hotel Larix in skoraj cel hotel Kompas z pralnico. Sami se zavedate, kakšna količina odplak sta bila proizvedena v teh dveh hotelah. To je verjetno več kot vsa ostala Kranjska Gora skupaj, pa mogoče še Rateče in Podkoren. In to v bistvu smo mi imeli v Kranjski Gori na koncesionarja, seveda z svojimi pomočniki na občini Kranjska Gora, ki so se tako igrali z našimi financami in seveda tudi z našo naravo. To upam, da se nikoli več v prihodnosti Kranjske Gore kakšna taka stvar ne dogodi
In tudi mislim, da je za javno infrastrukturo, za upravljanje z vsemi stvarmi, kot so kanalizacija, odpadne vode, seveda tudi smeti, sortiranje in vse to potrebno uporabljati svojo oziroma javno podjetje, ki pač lahko dobičke deli tudi med svoje občane in s tem znižuje cene. Vsekakor je to lep primer, kako koncesionar pač skrbi za polnjenje svojih žiroračunov in žepov. To se nam lepo kaže zdaj spet na Jesenicah pri deponiji. V četrtek je bil zbor občanov še v dvorani krajevne skupnosti Rateče - Planica. Kar nekaj zadev uredili. Ta most čez cesto v Planici je bil dograjen, mislim, da nam je lahko po dolgih letih želja to vsem ponos, da res je kot ena smetana na torti tukaj v Ratečah pred vhodom v res čudovit nordijski center, tukaj pod Ponca, in tudi ta del nad ledino, mislim, da še Tina uredi te table panoramske in seveda tudi klopce, ki jih čakamo že, mislim, da leta, že več kot en let. Upam, da bojo enkrat narejene. Ta most pa kolesarska proga s Podkorja v Rateče je bila preplaščena. Imamo še plan v Bezukah asfaltirati, samo če bo mraz, s finom asfaltom ne bomo. Proti Tromaj smo asfaltirali, proti Brdarju nekih 200 metrov sanacije ceste v Tamer. Mislim, da smo malo boljše naredili letos, da je izvajalec zadevo pogruntal in da bomo zdaj naprej to nesrečno cesto v Tamer, ki je res velikrat prizorišče v bistvu tega vdora vode pa kamnin, da bomo to uštimali tako, kot je treba. Sicer še zmeraj bo treba po vsakem večjemu nalivu to štimati, ampak kljub vsemu prkažnikov hiš smo uredili na predlog Ratečanov v tisto gujsnico, se pravi projekt počivališča na pokopališču Most, ki je bil tudi na predlogu krajevne skupnosti za leto 2020, je že letos v planu, je material na mestu, če bo vreme, da bo izvajalec naredil novega že letos, tako železen del podkonstrukcije, se pravi, kot seveda tudi lesen del. Oporni zid tamle, vi pravite, proti Zelencem v Potokah smo sanirali, tam na koncu je treba v bistvu samo še drug let spomladi zatraviti, tisti del nekega še podreti in zgoraj bomo asfaltirali, tako da bo lahko tudi tam en tak zasilen parkirišče za Planico za nekih 60 avtov, tako da to imamo v planu za drug let. Ne, to imamo v planu za drug let, se pravi, kar smo naredili, zdaj manjka nam še asfaltiranje, pa ta brežina, pa na koncu tak rondojček. Za drug let pa imamo v planu v Ratečah takole, odkup tega zemljišča, izgradnja počivališča, eventualno, če bi Ministrstvo za infrastrukturo pristopil, izgradil počivališče bo Ministrstvo za infrastrukturo, Občina Kranjska Gora bo pa odkupila zemljišče in priskrbela projekt, ki pa že v izdelavi. Sanacijo vodovoda in ceste proti Vidoviču od Arha do Vidoviča, pa dol tam do Joža oziroma do Magrače, še kaj treba, se bo uredila drug let, kolikor dosežemo sporazum z agrarno skupnostjo Rateče. Sanacijo ograje na avtobusni postaji, ki je že v slabem stanju, imamo v planu, pa seveda imamo v planu tudi še kakšno cesto manjšo za sanirati mimogrede, recimo mimo muzeja, pa dol do obstoječe, ki je že sanirana. Tako da Rateče bojo v parah letih, se pravi sigurno po mojem mandatu, do zadnjega
kvadratnega metra asfalta prenovljene. Seveda nisem naštel še kar nekaj stvari, ki jih bomo menjali. V planu je komplet menjava javne razsvetljave v občini z svetilkami LED, so Rateče v bistvu že na pol zamenjane. Še kolesarska preplastitev, mislim, da bomo preplastili tudi nekaj del tamle v Kamnju, kar je še slabega, tako da mislim, da nam bo drug let šlo na roke, da bomo tudi, kar se tiče Planice 2023, prepričali v Ljubljani naše vodilne na ministrstvih, da bojo kaj denarja namenili za cesto, za krožišča, tudi po dolini, za te šibke točke. Z udeležbo je bil zadovoljen tudi kranjskogorski župan Janez Hrovat. 3 zbori krajanov so za nami, vsi so bili dobro obiskani, nad povprečjem preteklih let, tako da sem zelo zadovoljen. Ljudje izražajo svoje probleme, svoje vprašanja, kakšen tudi pohval, sicer ne v večini, ampak se veste, ljudje pridejo na te zbore krajanov, da pač spregovorijo o težavah, ne o plusih in prednostih v bistvu te naše občine, tako da jaz sem izredno zadovoljen. Mislim, da ljudje sprejemajo delo naše občine, občinskega sveta, občinske uprave pozitivno in sem zelo zadovoljen, počaščen, da lahko vodim občino v drugem mandatu. To je bil moj prvi zbor občanov v tem mandatu, ponosen in gremo dalje. Upam, da našo občino naredimo v teh preostalih 3 letih, ki mi ostajajo v drugem mandatu, seveda lepšo oziroma najlepšo, in da bodo ljudje, ki živijo v njej, ponosni na njo, da bo mladina ostajala v naših krajih in da bodo starejši seveda tudi preživljali jesen življenja v lepih krajih in zadovoljni. Občani na zborih aktivno sodelujejo. Ja, vsekakor ta obisk kaže na to, da ljudje sodelujejo, da hočejo kaj povedati, da hočejo predlagati in jaz nimam kaj drugega reči, kot pridite še drug teden v Podkoren in v Martuljk na zbor krajanov, pridružite se nam, povejte kaj, pohvalite nas, kritizirajte nas, saj smo sicer vsi samo ljudje, ki živimo za to našo Kranjsko Goro. Zbori občanov se v kranjskogorski občini že tradicionalno končajo ob kostanju. Ta kostanj je tradicionalen, ampak to ni zato, da bi karkoli več prišel. To je v bistvu zato, da se v sproščenem vzdušju, ko se strasti majhno poležejo, tudi še kakšno tako prijateljsko rečemo, ko se pred javnostjo, pred publiko ne da izustati in mislim, da je to super. V ponedeljek 11. novembra bo zbor občanov še v dvorani gasilskega doma v Gozdu Martuljku, v torek 12. novembra pa v dvorani gasilskega doma v Podkorenu. Obakrat se zbor začne ob 19. Na žičnicah Kranjska Gora so začeli predprodajo smučarskih vozovnic, ki poteka do vključno 29. novembra. Blagajna je odprta vsak dan od 8. do 14. V letošnjem letu je novost, da bodo vsi otroci letnik 2014 in mlajši smučali brezplačno z veljavno vozovnico, ki jo bodo prejeli na blagajni. Ob nakupu sezonskih individualnih in sezonskih družinskih kombinacij za Kranjsko Goro do 29. novembra priznajo 10% popust. V letošnji sezoni redno zaposlenim v podjetjih v občini Kranjska Gora nudijo pri nakupu sezonske individualne vozovnice za smučišče Kranjska Gora 30% popust. Ob nakupu je treba predložiti potrdilo delodajalca, iz katerega je razvidno, da je kupec zaposlen v tem podjetju in tudi osebni dokument. Popust za nakup vozovnic velja do 31. decembra letos.
Mednarodni olimpijski komite in Mednarodno združenje za infrastrukturo za šport in prosti čas je ustvarjalce Nordijskega centra Planica nagradilo z zlatim priznanjem za arhitekturni dosežek, so sporočili z Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport. Gre za izjemen uspeh. V letu 2019 so med 98 prispelimi projekti podelili 7 zlatih priznanj. Pri zasnovi tega vsenacionalnega projekta so sodelovali ustvarjalci 3 arhitekturnih birojev. Na javnem natečaju za izbiro najprimernejše rešitve ureditve Nordijskega centra Planica kot nacionalnega športnega središča so zmagali ustvarjalci biroja Stvar s poudarkom na arhitekturnih rešitvah in prostorskih dispozicijah stavb. Zastopala sta jo Aleš Vodopivec in Marko Smrekar. Pa iz studija A-biro Matej Blenkuš, Miloš Florjančič in Klemen Kobal ter biroja AK Ana Kučan in Luka Javornik s poudarkom na krajinski in arhitekturni zasnovi z integracijo športnih objektov. Vrednost projekta na območju, ki obsega 22 hektarjev v dolini pod Poncami, je znašala 47,9 milijona evrov. Gradnja oziroma ureditev je trajala 7 let, od leta 2009 do konca leta 2015. Drage gledalke in gledalci, zdaj pa poglejmo, kaj nas čaka v prihajajočih dneh. Policijska postaja Kranjska Gora in Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu občine Kranjska Gora bosta v sredo 13. novembra izvedla preventivni projekt Čista stekla in dober profil za varno vožnjo po zimi. Akcija zajema brezplačni pregled pnevmatik, motornega olja, hladilne tekočine, svetlobnih teles, brisalcev in akumulatorjev. Vsak, ki bo z motornim vozilom sodeloval pri pregledu, bo prejel strgalo za čiščenje stekla vozila ali pa parkirno uro. Akcija bo potekala od 9 do 10:15 na parkirnem prostoru pri smučišču v Mojstrani, od 10:30 do 11:45 pri gasilskem domu v Gozdu Martuljku, od 13 do 14 na bencinskem servisu v Podkorenu, od 14:15 do 15:15 na bencinskem servisu v Ratečah in od 15:30 do 17 na bencinskem servisu v Kranjski Gori. Predstavitev in koncert Danijele Jerkovič in Alojza Studena Luja Vsa glasbila sveta bo v knjižnici v Kranjski Gori v četrtek ob 19:30. Predpremiera pohodniško-dokumentarnega filma Pogrebenih Korzike, pohod po poti GR20, bo v Slovenskem planinskem muzeju v petek ob 18. Čarovnik Jole Cole bo v knjižnici v Kranjski Gori otroke zabaval v četrtek ob 17. V petek ob 19. bo v dvorani krajevne skupnosti Rateče Planica Petra Škarja predavala o tem, kako se soočati s padci in neuspehi. Prevzem novega gasilskega vozila prostovoljnega gasilskega društva Gozd Martuljek bo v nedeljo ob 11. Planinsko društvo Gozd Martuljk vabi na izlet v neznano. Ta bo v soboto, odhod pa bo ob 6:55. V sredo ob 17. bo redna seja Kranjskogorskega občinskega sveta. Na dnevnem redu so med drugim prva obravnava proračuna za prihodnje leto, predlog za spremembo cen letnega in zimskega vzdrževanja ter cen dela tržnih storitev in ravnanje z nepremičnim premoženjem za leto 2020. V četrtek ob 17. pa bo redna seja Bohinjskega občinskega sveta. Prav tako bodo obravnavali proračun za prihodnje leto. Sejo bomo prenašali tudi na naši televiziji. Drage gledalke in gledalci, toliko smo pripravili za tokrat. Želim vam mirne dni, ki so pred nami in nasvidenje do prihodnjič. Pa srečno!